Gledate oddajo Klepet ob kavi. Zagotovo ste že kdaj prišli do točke v svojem življenju, kjer ste rekli, ma te afirmacije, da bom probo. In pa ste šli pred ogledalo in ste si govorili, rad se imam, rada se imam, jaz sem super, jaz sem uspešen in kar na bruhanje vam je šlo zraven, ker ste si tukaj sami se plagali. In zanimivo, podoben odziv ima tudi telo, kajti še več kortizola, stresnega hormona začne proizvajati, ker enostavno ve, da to ni res. No, potem pa sem, to sem podobno počela tudi sama, potem pa sem spoznala Ano Manović, ki mi je povsem spremenila pogled na življenje in na vso to kreiranje. Začela sem si postavljati vprašanja in ugotovila, da zadeve dejansko delujejo. Katera so tista vprašanja, ki bi si jih morali postavljati vsak dan in na kakšen način sploh deluje ta mehanizem? Vse to nam bo odgovorila Ana Karsama. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živja. Kako si kaj? Odlično, fantastično. In glih kar si se programirala, ne, za tem vprašanjem? Ma ne vem. Ja, ne veš. Skratka, danes živimo v nekem svetu, kjer že vsakdo ve, kaj je afirmacija, že vsakdo ve, da določene zadeve si mora ubiti v glavo, ker ima v podzavesti neke očitno druge trditve, ki bi mu prispevale k temu, da živi dobro življenje. Ti pa govoriš, ne, vprašanja, vprašanja. Ja. Kako deluje ta mehanizem? Ja, vprašanja so ful zanimivo orodje oziroma način življenja, s katerim lahko začnete ustvarjati čisto vse. Svoj posel, svoje telo, svoje življenje, svoje hobije, karkoli v bistvu. Naš um je izredno avtomatičen in kakor si že ti rekla, ful imamo enih programov naloženih in kar iz njih delujemo in imamo ogromno zaključkov, ogromno sodb, ogromno nekih projekcij in kar govorimo, tega se ne da, to ni možno, to je ful težko. Ko postavljamo pa vprašanja, ko smo voljni živeti iz vprašanj, začneš pa odpirati vrata možnostim, ki do takrat še niso obstajale, oziroma, ki jih nisi videl, um jih ni videl, ker naš um je ni preveč brihtna stvar in uporabljati um v življenju mogoče ni najboljša izbira, ki jo lahko naredimo. Se pravi, ker smo voljni delovati iz vprašanja, gremo onkraj uma in sprašujemo potem, hej, kaj je še onkraj tega, kar moja ta glava, ta um misli, da je možno. Se pravi, jaz zadej neko zaupanje, da mogoče so pa stvari veliko boljše, kot kar jaz mislim, da bi bile dobre zame? Ja, jaz ne bi rekla, da je zaupanje, ampak preprosto vedenje. Mi vemo, da je vedno lahko boljše. Vedno vemo, da obstajajo nekje, neke neskončne možnosti, ki jih pa zelo malokrat vidimo, da se fizično aktualizirajo to resničnost. Zakaj se ne? Preprosto zato, ker ne sprašujemo po njih. Danes imaš za naše gledalce darilo in sicer nekaj vprašanj, ki jih bova kmalo obdelali, pa boš tudi povedala, zakaj pa kako. Ampak te zadeve, ogromno delavnic, seminarjev po celem svetu dejansko s Harrisom izvajata, ponujata ljudem po celem svetu. Ampak to, o čemer pa danes govoriva, je pa del nekih temeljev. Temelji je prav ta seminar oziroma te delavnice, ki so na različnih lokacijah vsak mesec. Ja, na temeljih se bolj podrobno posvetimo v bistvu tej temi, kako resnično začeti živeti v vprašanju in kreirati vse iz vprašanj. Ker ljudje dosti teče, ok, sej bi, ampak ne vem kako. Torej ja, na tem seminarju se naučimo kako. Ok. Ja. Zdaj, jaz imam malo prednosti tukaj pri tej tematiki, zaradi tega, ker sem dejansko to začela uporabljati in sem videla, da deluje. Ampak, ker sem pa prvič slišala to iz tvojih ust, sem bila pa, kako zdaj moram živeti z vprašanjem? Ne razumem tega. Ja. Tako da tukaj pa pridejo ta vprašanja. Prvo vprašanje, ki bi si ga najtorej pogosto zastavljali, katero bomo zdaj prvo izbralo, kaj je še mogoče? Ja, vsakeč, ne, dete se tam, kjer se vam zdi, da so se vsa vrata zaprla, ali pa ko vam gre do stvari ne tja, kamor bi si želeli, dete se tam vprašati, hej, kaj je tukaj dejansko še mogoče, na kar nisem še nikoli pomislil, kar ni v nekako mojemu obzorju, česar ne vidim, ne? In ko začnemo to spraševati, je tako, kot da bi aktivirali cel
celo vesolje, cel universe. Universe nima nobenega stališča v zvezi s tem, kaj nam dostavlja, koliko smo pridni, če smo dovolj pridni, tako kot Miklavž, ki gre čez seznam, pa nam dostavi sam skladnost. Vesolje je tako, hej, tle imam vse zate, ampak vprašaj me po tismu, kar se želiš. Kaj, zdaj pa Miklavžu ne pošljam tega pisma? Well. Ali pa Miklavžu pošljam vprašanje, kaj je še mogoče? Ja, dragi Miklavž, kakšne so neskončene možnosti, da prejmem vse, po čemer sprašujem. Okay. Ja. Ne, resnično, vesolje nima nobenega pogleda v zvezi s tem, kaj nam dostavlja. Dostavlja nam samo tiste stvari, katere v bistvu naročamo. In ko govorimo, ko smo v zaključkih, ko govorimo, ne morem, ful je vse težko, ne da se, nam vesolje skladno s tem našim pogledom dostavlja vse stvari. Ampak zdaj bojo pa rekli, ok, če ta zadeva deluje, potem življenje ni fair. Ker nekdo, ki je priden, ki celo življenje gara, je ponižen, žrtvuje sebe in ne vem kaj vse, na koncu ne bo dobil nič ali pa bore malo, medtem, ko bo pa nekdo, ki pa mogoče ne živi tukaj zelo poštenega življenja, bo pa poznal to tehniko in se bo vsakeč vprašal, kaj še mogoče, kaj še lahko na tretje in bo dobil vse. Ja, mislim, biti, kaj to poštenje je, je zelo fiksno stališče, zelo fiksni pogled, na katerega je ogromno sodb pripetih. Prvo kot prvo. Druga stvar je pa, ja, kaj če bi bili voljni iti onkraj vseh teh fiksnosti, trdnosti in ja, bi začeli vsakdo, kdorkoli, vsak navaden človek se lahko začne spraševati in raziskovati, kaj je v bistvu onkraj tega, kar ste se odločili, da lahko imate in prejmete. In ne gre se za nepravičnost, res je vedno stališče, kaj lahko dobimo, kaj ne moramo dobiti, kaj lahko imamo, kaj, če se ne moramo imeti, vedno sodba. In če deluješ iz sodb, ne deluješ iz zavedanja. Ok, kaj je še mogoče prvo vprašanje? Ja. Se pravi, ne vem, imam službo, ki mi ni všeč, kaj je še mogoče? Ja. Imam partnerja, s katerim nisem seksala že pol leta, kaj je še mogoče? Ja. Se pravi, v tem smislu. Kjerkoli. Komu upostavljaš to vprašanje? Dejansko, sebi? Vsaki molekuli v univerzumu, mi smo povezani, vsaka sleherna molekula v univerzumu ima zavest. Se pravi, mi lahko ves čas komuniciramo z vsem okoli nas. Lahko temu reči, nekdo bo rekel temu Bog, nekdo bo rekel temu vesolje, nekdo bo rekel pač neki druzga. Sej ni je vseeno. Okay. Dejansko komuniciraš recimo z univerzumom in rečeš, hej, kaj je tukaj še mogoče? Kakšne so neskončne možnosti, ki jih moj um ne pozna, jih ni še nikoli videl, izkusil in tako dalje. Greva še na par vprašanj, ja. Potem pa me zanima tudi, kako zdaj odreagiram v fazi tega, kar to prihaja. Naslednje vprašanje, torej, poleg tega, kaj še je mogoče, to smo že videli, torej namen vprašanj, da dobimo zavedanje in ne odgovor. Aha, to je namen. Ja, namen vprašanja ni nikoli dobiti nek odgovor, kaj je še mogoče, a ja, to je še mogoče. Ne, ne, ne. Namen vprašanja je odprt možnosti, se pravi, da dobiš zavedanje o izbirah in možnosti in pa doprinosu, ki ga lahko prejmeš, ki ga do takrat nisi imel. Glava ga ne more, glava je, ni brihtnost. Ok, se pravi, ne bo se zgodil, da bo zagrmel in potem mi bo Bog povedal, možno je še, da zamenjaš službo, ne? Ja. Ampak, ok. Odpreš se dejansko zavedanju in kar naenkrat vidiš izbere, ki jih prej nisi videl. S tem pride ogromno možnosti, se začne pojavljati. In tako lahko ta prispevek dobiš fizično v to resničnost. Ali je to avto, ali je to partner, ali je to seks, ali je to služba, ali je to, ne vem, obleka. Karkoli. To je uporabno za vsod. Za tele čevlje si se vprašala? Čevlje, ja. Vprašala sem telo, ej, kakšne so neskončne možnosti, da najdeva nekaj, kar nam bo ful pašalo. Isto s telesom, a ne, isto mu lahko postavljamo vprašanje. A, tudi telesom? Ja. Ok, se pravi pogovori s celicami. Ja. Z molekulami. Molekule so sestavljene iz atomov. Atomi so sestavljeni iz 99,9 prostora, kar pomeni, da so neskončno polni z vsem. Wow. Naslednje vprašanje, ki ga imamo, tukaj je nekaj takih krasnih zadev Gary Douglasa, ki je tudi obiskal Slovenijo in krasne zadeve, ki jih torej tudi na vseh teh seminarjih, tečajih, temelji, ki se dotikajo tega, smo rekli, torej na različnih lokacijah vsak mesec. Naslednje vprašanje, kakšne so neskončne možnosti?
kakšne so neskončne možnosti? Eno vprašanje, ki ga prav tako lahko uporabljate kjerkoli, kadarkoli, s komarkoli. Na mesto zaključka ni možnosti, nič ne vidim, nič se ne da, vse je temno, vse je grozno. Ja, ker, to je eden izmed avtomatizmov, tako smo navajeni živeti in to smo prevzeli od vseh ljudi. Če so starši, niso nikoli raziskovali možnosti, si najverjetneje tudi ti v podobnem avtomatu, na avtopilotu in jih ne vidiš. Če pa začnemo, če se poustavimo tukaj, pa rečemo, hej, kakšne so tukaj neskončne možnosti, kaj je še mogoče, na kar torej nisem še pomislil. Začneš odpirati vrata, ki so bila betonirana, zaprta, zaklenjena. Wow. Naslednje vprašanje je tudi zelo... Jaz upam, da si tole zapisujete, seveda, ne? Ja. Dejmo, katero je naslednje vprašanje, kako je lahko še boljše kot to? No, zanimivo. Tole vprašanje me pa malo sicer spominja na to, da nisi glih hvaležen za to, kaj se ti dogaja in zdaj hočeš še nekaj bolj. Ja, kaj pa, če smo hvaležni za vse slabo, za vse dobro, za vse grozno, za vse obupno in imaš hvaležnost do tega in hkrati vprašaš, hej, kako lahko boljše kot to? In si resnično ta energija vprašanja, kadar živimo in delujemo iz vprašanj, se gre za to, da si vprašanje. Ne, da sem postavljaš vprašanje in hkrati si misliš, ma sej, itak ne more biti boljše, ampak bom vseeno postavil vprašanje, kako je lahko boljše kot to. Ne, bodi energija vprašanja, odpri vrata tem možnostim in opazi izbire, ki jih lahko izbereš in tudi dobiš doprinos tega, po čemer sprašuješ. V Biblijo so že napisali, mimo grede, ful let nazaj, ne? Ask and you shall receive. V angleščini, v slovenščini smo prevedli to v prosite in dano, vam bo na mesto vprašaj in prejmi. Ne? Tako da so mogli tukaj skriti, da ne bo slučajno kdo kdaj uporabil tega. Zanimivo. Ja. Ne vem, če jaz to delam sicer prav, ampak jaz, ko se nekaj vprašam, ja, se vprašam tak najbolj nagajiv in igriv otrok, ki je totalno nenavezan na to, kaj bo, ja, ampak ono, čist iz radovednosti. Kaj še lahko mogoče? Ja, to je ta energy, tega, ko naj bi bil, ko si v vprašanju. Ne? Se pravi, nimaš pričakovanj, ne zaključiš tega, kaj je lahko boljše in kako je lahko boljše. Ali pa kako bi mogli biti. In kako bi moglo biti, ker nikoli, kadar delujete z vprašanj, nikoli se ne pojavi tako, kakor misliš, da se bo. Kakor predvidevaš, da se bo. Vedno pride na čist druge odštekane načine, preko drugih ljudi, preko drugih dogodkov in situacij in doskrat lahko tudi v bistvu spregledamo to stvar, zato ker smo se prej tok mentalno že v bistvu odločili, kako bo ta pot do tega Ampak cilja. Ampak to je povezan tudi s tem, da živimo recimo v družbi, tudi jaz sem v tem predalo definitivno, ker imamo ful veliko pričakovanj. Ja. A ne? Ja. Pričakovanj, kako bi mogla zadeva zgled, kako bi mogla, kaj bi si jaz ne zaslužila, kaj bi si ne. To je pa v bistvu čist drug koncept, ki se upada v bistvu s to modrostjo expectations are the happiness killers, torej pričakovanje so ubijalci sreče. Ja. Ja. Mi eno stvar, ki si jo učimo in jo raziskujemo tudi na temeljih, ja, je ta, da v bistvu povabiš lahko sebe v to, da nehaš živeti. Ena stvar iz sodb, druga stvar iz projekcij, ker na nas ogromno ljudi projecira vse možne stvari in mi projeciramo na druge ljudi vse možne stvari in ena stvar so tudi pričakovanja. Se pravi, če nič ne pričakuješ, si lahko vedno neskončno presenečen in hvaležen za to, karkoli ti kdorkoli dostavi. Jaz sem to ugotovila na potovanjih. Takrat, ko je bilo nekaj vse zorganiziran, visoka pričakovanja, in potem smo začela dejansko s partnerjem potovati brez nekih pričakovanj, brez zadev in se dejansko izkaže fajn, ampak nisem pa pomislila, da lahko živiš tako. Ja. In je to, življenje brez pričakovanj, projekcij, sod, podločitev, je eno tako mesto, kjer rataš veliko bolj prisoten v svojem življenju. In si jih volen v bistvu odstraniti, uničiti, razgraditi, mi uporabljamo ta čistilni izrek, mogoče smo se že o njemu pogovarjali. Se pravi, odstraniš vse te stvari, ki jih imaš v svoji glavi in pol postaviš vprašanje, hej, kakšne so neskončne možnosti za to potovanje? Kaj je možno, na kar še nisem pomislil? Kako je lahko boljše, ko zamudiš letalo, ko zamudiš vlak, ko se ti vse sesuje in ne gre v tisto smer, kakor si želiš, da bi šlo? Ampak recimo omenila si življenje brez sodb. Jaz sem to malo opazovala, sem eksperimentirala in prva zadeva, ki sem jo ugotovila, je, da sem
težko obsojoč človek. V tem smislu, da imam mnenje glede tvojih čevljev, glede tvoje frizure, glede tega, kako kamera tam stoji, glede vsega. In me to sem ugotovila, da me otruja, ampak hkrati pa tega ne znam spustiti. Ja. To se tudi na temeljih učimo. Eno orodje, ki ga imamo za to, ali pa ki ga lahko tudi gledalci, ali pa ti začneš uporabljati, je tako, da vsako stvar, ki jo nekdo reče, vse, kar želiš soditi, ali pozitivno, ali negativno, ker veliko ljudi misli, da so samo negativne sodbe, v bistvu vse, kar pozitivno sodimo, ravno tako sodimo. Če uporabljamo orodje, vse je zanimiv pogled, karkoli kdo reče, naredi, si izbira ali pa ne izbira, se na tak način v bistvu odlimaš od sodb. In je to no, nekaj me obsod, pa da vidim, če znam odreagirati. Joj, kako imaš grozno to verišco. Halo. Hvala, ker si opazila zanimivo mnenje. Ja? To? Ja. In res biti, a ne, ta energy zanimivega mnenja, zanimivega pogleda, ker ogromno je te trdnosti in mi smo se naučili v bistvu skozi braniti pred sodbami, a ne, in nekako se fajtati za pravilnosti svojih pogledov ali pa pred tem, da sem napačen v očeh nekoga drugega. Kaj če bi bilo res, vse sodbe, ki jih imajo ljudje od vas ali pa ki jih imate vi od drugih, sploh niso resničnost, so samo pogledi, ki jih ljudje zauzamejo in veliko več povejo o njih samih, kakor o nas. Predpostavljam, da je bolj lahkotno potem vse skupaj? Bistveno bolj lahkotno. Okay. In kar ti da to življenje brez sodb, je to, da imaš kar naenkrat ogromno izbir, ker ne izbiraš v skladu s tem fajtom, nisi skozi se prav v neki poziciji branjenja ali nasprotovanja, strinjenja ali pa pritrjevanja sodbam, ampak kar naenkrat se ti odpre spektor izbir, ki jih prej nismo opazili, okay. Jih ne moramo opaziti. Kako v vsakdanjem življenju, vem, da to govorite o tem na temeljih, ki so torej na različnih lokacijah vsak mesec, ampak v seglih, kako v tvojem recimo vsakdanjem življenju to zgleda? Ne vem, zjutraj se zbudiš in se vprašaš, kaj je danes mogoče? Ja, dostkrat se zjutraj vprašam, hej, kaj lahko danes izberem, sem, naredim, da bosta moj svet in moje življenje boljša, kaj danes moj posel potrebuje od mene, kaj danes jaz potrebujem od sebe, kaj moje telo potrebuje od mene. In na ta način z vprašanjem, ne gremo avtomatizem tistega neke rutine in vsak dana, ampak dejansko sledim zavedanju, hej, ok, moj posel danes potrebuje mene tukaj in tukaj in tukaj in grem in sledim temu zavedanju in naredim točno tisto. In je, ven te vrže se prav iz nekega avtopilota in je veliko lahkotnejše, bolj zabavno in pa bolj ekspanzivno. A mora biti vprašanje tukaj splošno, kakor sva bile tole, kaj je še mogoče, kakšne so skončne možnosti, se pravi, a mora biti tukaj široka ali recimo, ne vem, če se nekdo odloči, da bi rad imel, ne vem, drugo službo ali pa drugo kariero, a ne? Ja. Da dejansko reče, ok, kaj bi se moglo zgoditi, da bi imel, ne vem, službo, ki me izpolnjuje? Lahko greš potem dotično? Ja, lahko greš in zelo hitro bomo omejili možnosti ravno z vprašanjem, ker gremo toliko specificirati vprašanje, ker naš um hoče to vedeti, ampak na tak način mi zgrešimo ogromno drugih možnosti, ki so na voljo. Mi ne vemo, mi dejansko, mi živimo v škatli, se pravi, mi vemo za možnosti sam, ki obstajajo znotraj te škatle, se pravi, jih že veš. Tiste, po katerih sprašujemo z postavljanjem vprašanj, ti jih ne vidiš. Se pravi, mogoče bo prišel nov šef, pa bo ful dobra služba ratala. Lahko je karkoli. Okay. Lahko je karkoli, okay. Ja. Wow. Kaj je torej prav pri vas, v vaši situaciji, pa mogoče tega sploh ne vidite? Kaj še spada dejansko v tisto najožjo domačo lekarno, tako najožjo, ne tako, kot imaš ti, ker sem bila v tvoji domači lekarni in sem se počutila, oh, wow! Ja, iz moje domače lekarne je mešanica tega čaja. Poglej.